Darilo jim učiteljem damo zato, da se jim na nek način zahvalimo, ker so bili z nami skozi leto in so nas učili in imeli razredne ure z nami in poslušali se naše težave. Celo leto nas učijo in mislim, da je prav, da jim damo na koncu kot nek znak zahvale. Ponavadi dajo rože. Učiteljem podarimo kakšno sliko, oziroma kakšno šalco z našo sliko ali pa samo neko simbolično darilo z našimi imeni. Pač vsak prinese na primer 1 do 2 evra, ne, pa pač bolj zberemo, pa nekdo gre kupiti. Najpomembnejše darilo damo učiteljem ponavadi v 9. razredu, ker takrat se s tem poslovimo od njih tudi. Ja, se je zgodilo že pač par let nazaj, ker nismo vedeli točno, kaj bi kupili in smo se malo skregali, ampak sej na konc pač smo se zmenili. Kaj bomo pa letos podarili, je še majhna skrivnost.